Zdaj na vrsti še ena debitantka na EMI, spoznali smo jo pri Marijevi bitki talentov, lani je nastopila tudi na slovenski popevki, vrstila se tudi na projekt Vala 202, imamo dobro glasbo. Aynee in zdaj vem! Kot lepa cvetica, da je najlepši svet, kot nežna mladica, rodi se na svet.